utahnite, da vas najdem, utahnite! Tu neki je sad. Da se zaskrije. Nisam. Pa zdaj pa se z nami zabavajo. Ja, se z nami. Ja, se z nami. Ja, se z nami. Tako je lep res tale vzorček tukaj, rmena, rjav, zelen.
Ne neka, zdaj ima pa jaz tega. Dva si si nekala. Lepo so tele lepe plave. Jo, ko so leta.
To je ena težava. Se, te si gledamo kopat. Mi smo si. Ali bomo smo poblisače? A še nisva si. Kam pa kam vrdeča kapita? Kopat bomo vsi, bomo kompletni trgi na okolju hodili. Je že vmoj. Ne, pa tako lahko.